teče, pa je, teče, je razpis, razpisni postopek, se daje del že leto pa pol. Jaz ne vem, kako to, da lahko to teče leto pa pol pri mestni občini tak postopek, če pa vsaka tožba, gospod župan, jo dobite tukaj v nekaj mesecih, kot je to slišati pri prejšnjih vaših poročilih. In za postopke javnega razpisa, če se hoče dobiti, če se jih hoče rešiti, seveda lahko rečem tudi iz osebnih izkušenj na Ministrstvo za zdravje, da se da ne mogoče rešiti v kratkem času, če se hoče. In tukaj zdaj ni jasno končni rok tega projekta za odpadke v Ljubljani. Ni jasno rok, ni jasno cash flow. Ve se, da so evropska sredstva za tem, prav da so, ampak ni vidna končna točka in ni toliko pomembnosti dano na to področje, da bi bil projekt predstavljen, ponovno govorim, predstavljen svetnikom v tem mandatu. Celovit projekt, ker govorimo o velikih masah, ki imajo tudi primerne vplive na okolje, lahko primerne, zelo negativno vplive na okolje. In zato, da je tako lahkotno podan ta odlog, prvič hiter postopek, zakaj hiter, zakaj ne z popolno dokumentacijo, argumentacijo, zakaj, kaj je bilo narejeno, da bi se ta zadeva preprečila. Seveda, vse to so bile možnosti, in ne vem, zakaj niso bile izkoriščene, za amandmaje pa tako, tisti amandma, ki ga jaz dam, ali ga daste na listko C, ali pa je prepozno. Skratka, amandma se ne obravnava in se ne obravnava v tem smislu, da je zagotovitev oceni, kdo bo plačal zdaj nov način, koliko bo prišel poštev, koliko bodo položnice više in kakšni vplivi bodo na zdravje, kakšni vplivi bodo na okolje, kje se bo izvajal monitoring na to in tako naprej. Torej, to so zadeve, ki bi si jih zaslužili najprej vi kot gospodar, zato, da ne bi odločal s hitrostjo potem na to vprašanje in iskal seveda samo pokrovke mestnih svetnikov za nekaj, kar je izjemno občutljivo. Za vse ostalo itak teče po sporednem tiru. Mi se pogovarjamo tu o nekaj, o tistih družbah, ki pač imajo nekaj milijonov evrov posla, o tistih, katerih je mestna občina lastnik. Tam, kjer gre pa za nekaj 100 milijonov evrov, to je pa itak odmaknjeno. Ampak zdaj, ko gre pa za smeti, kam se bodo vozile in kako se bo stvar poenostavila, to pa gre zdaj na mestni svet. V odločanje. Torej, še enkrat, hitrost pa kaže v tem primeru tudi na to, da premišljen gospodar in dober gospodar pri takih zadevah ne sili v hitrost in brzino, ampak bi mogel to narediti prej. Hvala. Hvala lepa, da smo nas okupili. Repliko nam smo tukaj. Jaz smo repliko, pa mi ne smete na njo odgovoriti, zato ker repliciram gospe Kukovičevi. V gradivu je napisal gospod Jankovič, ki objekti se gradijo s projektom regionalnega centra za ravnanje z odpadki, a ne bodo še kmalo zgrajeni. Ne? Tisto, kar mene čudi, je da pravzaprav tega, da ne bodo še kmalo zgrajeni, ni mogo ugotoviti, pač nekaj, če se zgrajeni, bi šli lahko v reden postopek. Hvala lepa. Ne bom gospod drug odgovarjal, ker ne smisla, ima smisla, bom odgovoril in repliciral gospe Mazej Popovič. Na treh točkah pravi, da teče postopek leto in pol. Zakaj tako teče? Ta postopek se vodi po mednarodnem tenderju s komisijo, ki je določena tudi iz njih države. In nažalost se v vseh treh krogih dialoga eden od izvajalcev pritožuje, tudi zdaj imamo pritožbo in tudi na državni revizijski komisiji. Ne vem, kako ste bili rejali takrat, da je to šlo hitro, ne pač ni pa čakal rezultat državne komisije. Tega gospa Mazej Popovič prej ugotovila, da je dnevno 120 tisoč odpadkov, ki se vozi, ampak to se že danes vozi. Edina razlika, ki se bo zgodila, je, da se samo polovica teh odpadkov drži. In kaj je za zadnje, ki gospa Mazej Popovič hoče se kaj poinformirati o projektu, kar lahko naredi mirno in je bo znaka pojasnila, v tem projektu je 26 občin pristopnic.
soglasno sprejeli informacijo, so zelo veseli, pri čemer poznamo vsaj nekaj projektov regionalnih, ki padajo. Gorenjske problem, ocenjene inicijative, Modranska, ne vem, kako naredili, in celo imamo dodatno željo, da bi se pristopilo v ta projekt. To je projekt, ki je pravila delovanja tega projekta določil rok. Projekt ima svoj rok, začetek in konec, pri čemer je konec odvisen od takrat, ko bomo lahko pravno močno zbrali izvajalce. To bi po mojem vi morali biti podati. Tako da, zelo preprosto, hvala za poduk, ampak hitimo pa zato, da enostavno ta čas tudi zmanjšamo število vloženih odpadkov kot pametna gospodar in da nabremenimo to zemljo. Hvala lepa, zdaj pa odgovor na repliko. Ne, odgovor na repliko. Odgovor na repliko. Izvolite, gospod Mazur. Ne morete govoriti o roku, da pač bo, ko bo, ne, o tako pomembnem projektu. Ne morete govoriti o tem, da se vozi tu danes jasno, se ne nosimo v koših odpadkov, se jih vozimo, samo ne vozijo se pa na tiste lokacije in na tistih razdaljah, ki se bodo jutri vozili. Torej, da ne bi še bolj zamegljevali in še enkrat, ne glede na to, ali evropski projekt, to ni prvi evropski projekt v Sloveniji, to ni prvi evropski projekt v Ljubljani, z ozirom na to, da imate, kolikor so mi sporočili, tri odvetniške hiše, ki izključno lahko delajo za mestno občino, verjamem, da je katera izmed njih tudi na investicijskem področju dobra in dobra na področju evropskih projektov, tako da je prav, da bi mogoče tudi ne samo tožbo proti Jazbinško dobil, ampak tudi lahko uredil takšen javni razpis za gradnjo tega centra. Ja, predlagam še, da se tudi ugradi v osmišljenju, da je izvajalec dolžan tudi pripravljati predloge za zmanjševanje odpadkov. Namreč količina odpadkov, na to je treba usmeriti tako odbor za gospodarske javne službe in promet, kot tudi same izvajalce, ki neposredno lahko ugotavljajo vrsto, izvor in količino odpadkov in bodočnost je tudi izkušnja Evropi potekla v to smer, da je treba bistveno zmanjšati odlaganje odpadkov. To se pravi, tukaj not vasmičen bi se dala ta zaveza tudi ugraditi, tako da im je stalno obnavljanje idej, kako zmanjšati odpadkov. Ne gre samo za pri izvoru, gre tudi za to recikliranje, čeprav je ta izraz tudi uporaben in je pa obdelava uporabena. Če razumemo tudi recikliranje, obdelava potem ti je vredno, ampak na vsak način je to treba nujno graditi noter, tako da bomo šli s količino na vzgoj bistveno. Vam bom kratko replicirao, ker se vidite prav, da zveste. Ta razpis bo zahteval 50% zmanjšanje količine odpadkov, ki so podelali na vlagi. 50%. To, da bi predjeli pripravljal na mam, pa nekaj potrebe, kako v spisu že pojavljeno. Še ga prosim, nastavite. Dobar. Cene finančnih in drugih potreb zloga, še kako bi preverimo, da za mestno občino Brano, da ne sprejem te odloke na kujem benih posledic, preko implicitno bo lahko razumemo, da se bodo podržile storitve zbiranja odpadkov za občanje. Zanima, če je bila pripravljena kakšna študija, koliko bomo občani dražje plačevali odpadke zaradi zamujanja projekta VCR. Prvič, še enkrat, ta trenutek je celo teče v pisanih rokih, ne zamuja. Ne zamuja, po planu je, to je replika zdaj, ko se dobro, ne, po planu je 15. novembra čas, ko nam se popisala pogoda za zbiranje izvajalcev. Mi smo danes konec maja, uložene postopek na državne vizi komisije, računamo, da bi enkrat čez 30 dali, potem je zelo visi dobro. Drugač, pa teče, ne zamujem projekt. Drugič, tudi ta uporaba je pripravljena študija in odpadke cijeno storitev občanom ne bo podržili. Gospod Istinić, izvolite razprava. Hvala.
Hvala lepa, gospod župan. Zdaj ste odgovorili na eno vprašanje, na eno pobudo, ki smo hoteli v Svetniškem klubu socialnih demokratov dati. Namreč ta, da se tudi v ta akt zapiše, da cena zaradi spremembe, ki jo danes sprejemamo, se ne bi podražila in ne bi bila drugače. Namreč zvedati se moramo, da vse predloge, ki jih dajo ta mestna uprava za mesto, oziroma za Ljubljano, niso slabi. In v Svetniški skupini socialnih demokratov podpiramo ta predlog, iz preprostega razloga. Vemo, da RCR-o projekt teče, da bo narejen na 2014 in na tem roku lahko mestno upravo in pa javno pritesnalo lahko dobimo. V tem mestnem času, leta 2014, sta pa lahko samo dve možnosti, kateri se lahko naredijo. Ali da odpadke vozimo drugem, ali pa, da bi se zgradilo en začasni objekt, kjer bi se to lahko delalo, s tem, da bi pa to resnično podražilo storitev v Ljubljani in bi se denar mogel, moža odmična denarja, namenoma za to nameniti. In pripričan sem, da li zato, ker vemo, da Ljubljančan, Ljubljančanke procesiramo zelo veliko odpadkov, je to smiselna zadeva, da se odpadki iz Ljubljane vozijo tudi drugam, predvsem pod tem pogojem, da Ljubljančanke in pa Ljubljančani ne bodo plačali višje cene za odvoz. Gospod Istenič, prav je, da se odpadki vozijo drugam iz Ljubljane. Prav pa ni, da otroci pridajo v ljubljanske vrtce, v drugod. Hvala. Zaključujem razpravo. Zaključujem razpravo. Tudi te dane glasovanje, samo govorim, da boste vedeli, ljubljanske odpadke odlagamo deponiji v Ljubljani in jih ne bodo drgati. In je treba vsaj predati gradivo. Prosim vas za glasovanje o sklepu in prosim za vaš glas. Mestni svet, mestna Ljubljana, se pravi na predlog odpadke deponiji v Ljubljani, predlagam mešanje na odpadku in odlagamo v postanku predlagam ali odpadke. Zato prosim za glas. 21.6. proti. Hvala sprejeto. Gremo na točko 6. Poročilo za leto 2010 o izvrševanju akcijskega načrta za izvrševanje vseh dveh enakih občin vseh skupnosti mesta v Ljubljani obdobje 2008-2010. Gradivo ste prejeli, posle ste prejeli še poročilo pristojnega odbora za zdravstvo, samo varstvo, prestrežbe, načrt skupnostni center. To se bo vprašal, ali je tako bom Hvala lepa. Spoštovane svetnice, spoštovani svetniki, leta 2008 je bil na mestnem svetu soglasno sprejet dveletni akcijski načrt za izenačevanje in uresničevanje enakih možnosti oseb z oviranostmi in uspešno izvrševanje zapisanih ciljev je leto zatem Ljubljani prineslo naslov občina po meri invalidov. Hkrati pa tudi zavezo, da bomo načrt izvajali še v letu 2010 in o tem določali ustrezni organ. V ta namen smo pripravili obstoječe gradivo, ki vključuje poročila o realizaciji ciljev mestne uprave, javnih zavodov in javnih podjetij, ki zadevajo življenje oseb z oviranostmi. Gre za vzgojo, izobraževanje, šport, rekreacijo, delovanje invalidskih organizacij, dostopnost grajenega okolja, informacij in prevozov ter še nekatera druga področja. Ponosni smo, da se za naše delovanje, ki je razvidno iz tega poročila, ne zanimajo le občani in občanke Ljubljane, pač pa tudi druge občine in mesta. Hvala lepa. Hvala lepa. Prosim, so da greš na stališče odbora, da odbor je sprejel odbor. Hvala lepa, gospa Kocipar, ni razprava se vsem s tem. Gospa Špilja. Hvala. Če
poročila je dobra, govori o dobrih rečeh, večkrat pa pogrešam podatke o primerljivosti nog, o zaposlenosti invalidov s drugimi mesti v Sloveniji in Evropski uniji. Namreč v Sloveniji imamo urejene zadeve za invalide na tak način, da podjetje plača kvoto, zapusti neko kvoto invalidov, če pa tega ne stori, oziroma ustanove, če tega ne stori, tema mora plačati v nek skupni, na nek skupni račun, določeno denarno vsoto. Zato imamo mi v Sloveniji invalide na način, ker se tiče socialnega statusa, še kar dobro priskrbljene. Kljub samo pa invalid, ki ne dobi zaposlitve, ki ne zmore biti ustvarjalen in si služiti denarja na enakopraven način, ali vsaj podobno enakopraven kot drugi, ni srečen človek. Človek je srečen samo, če se počuti opolnomočen. In zelo dobro bi bilo, da bi Ljubljana dodala, tako še moja pobuda, ki bomo poročilo, da bi Ljubljana dodala najprej primerljivost v Evropi, ki je stoji v Evropi na področju zaposlovanja invalidov in potem segala vedno više. Torej, ker vedno večji zaposljivosti invalidov mora biti z razširitvijo tistega dela, kjer je informacijska točka, da se predvsem poglobi tudi ta del zaposljivosti, informiranja o možnosti zaposljivosti, spodbujanja, dodatni spodbud, vsaj javni postanov, če se že podjeti ne more, da bi se invalidi zaposlovali in postavljali na ta način še bolj enakopravni člani družbe. Hvala lepa. Gospod Marko Tukovič, pozdravljamo se. Hvala lepa. Poročilo je zelo obširno in je res enostavno se človek zamisli, ko vse to prečita. Je pa nekaj stvari, ki so v tem ne dovolj podarjene ali pa se jih pač enostavno nekdo ne zaveda. Invalidi očitno se jih. Veliko je narejenih teh prehodov iz pločnikov, se jih pač na cestišče in obratno teh prehodov. In to, da so ti koti, tako rekoč ti spusti, bolj prilagojeni za zdrave kot za tiste na vozičkih, se da zelo hiter ugotoviti. Torej, ni vse v tem, da je tega mnogo postorjenka, ampak dejstvo je, če kar pogledamo primer Kapitla, da ne govorimo o mesarskem mostu, ki je sicer v načrtu za naprej, vidimo, ampak to so stvari, ki če srečaš se z veliko invalidi in veliko tega doživiš in jaz to sem, potem mi to ni smešno, tako kot je vam očitno, gospod Župan, a pa imate na smeh že kar tako od jutra naprej na obrazo. No in v nadaljevanju neprofitna stanovanja za tisto, v katera se uselijo invalidi, bi bilo zelo, zelo priporočljivo, če bi lahko uskladili, kar ni lahko, ampak uskladili na nek način tiste osnovne prilagoditve, ki v teh stanovanjih pač so še kako potrebna. Da bi slepi lahko imeli tudi dostop na javni prevoz z tistimi psički, ki jih imajo izurjene kot pomagače oziroma kot vodnike. In nasploh, da bi na javne prevoze dostop bil bolj prijazen, bolj označen, tudi za starejše, za tiste, ki resnično težko zmorejo ta vzpon. No in opozorilo, jaz sem seveda se pogovarjala z ljudmi in o njihovih mnenjih in občutkih in z strokovnjaki o tem področju, tudi opozorilo na sivo barvo, ki ne daje občutka, pravega občutka globine, da tam, kjer so stopnice na teh javnih površinah, sive stopnice, da je to obremenjujoče ali pa terja večje tveganje za
za tistega, ki ni nujno, da je da ima slepoto, ampak samo za starejše, ki so recimo že zelo slabovidni. Tako da samo nekaj teh omemb, ti prehodi so seveda najbolj masovni iz pločnikov, najbolj masovni in tam moti že tudi res centimeter, če gre, sploh pa potem, če je treba iti zelo hitro v tlančino vzgor. Tako da gotovo se da to upoštevati z minimalnimi sredstvi, tudi če verjamem, da je zdaj to edino zveličavno verjetno, ampak da se da to tudi drugače narediti. Hvala. Hvala lepa. Replika, gospod Blažič. Replika, gospod Blažič. Replika. Hvala. Pravzaprav tudi imamo zanimivo poročilo, ki že na slavu govori o uresničevanju enakih možnosti vseh zavirnih vesmi. Tem predlagam, da že na ravni jezika, jezikovnih izrazov začnemo dajati tem osebam tudi enakovrednost. Ne jih imenovati invalidi, ker to so svegovno zaznamovane besede. Zato predlagam, da to pazimo na naš besedni zaklad in da že tukaj spremenimo filozofijo razmišljanja. Ne morete, prebrate poslovnik, dajte še enega posebno, dajte ne. Samo men, gospa, imate tu količe. Bom pa jaz, če bo tebe. Ne, boste ne. Če bo tebe edino, jaz lahko. Bom jaz še identificiral, bom se lahko bolj. A jaz lahko lahko počakam. In samo na dveh točkah bi jaz upravil. Vsa naša nepredstavljanja, storena, skladu s temi predpisi. Celo moram povedati, da v 4 leti pa pol v zadnjem razpisu je od 12 prijavljenih 11 bilo stanovanja. In zakaj sem zelo povedal z našo skladu in celo društva nam možno pisne pohvale, kako skrbimo za osebe vprašanje enakih možnosti za umirnosti. In drugič, Ljubljana je edina evropska prestolnica, ki ima status občine pomeni invalida. In ne gre zdaj več sogovarjanje županu, pa kaj ni župan naredil, ampak treba spoštovati vodjo skupine gospoda Rinka in celotne ekipe, da smo to naredili, popisali vse črne točke, ki imamo še za reše in se vesel, da ta status prenovi na muzej občine Mariju. Ampak vrlo očitno, da župan Mazja Kukovič to nič ne pomeni, vi pravda se številni pogovarjali, jaz bi pa rekel, da brez, da bi igral kakšno količino, teh problemov se nismo zavedali, da bi v tem mesec sveta da si bil gospod Sašnik. Nekaj sem začel drugače gledati, da bi vam pojasnil tudi, da smo vseh naših stavbah, ali eno ta mesta, hiša, ki dolgo je trebalo dobiti bivalo, ne bi bivalo, ostalo se vzpostavilo na svoje gledišče, ali na to mesto gledišče, ali kakšen je to objekt. In pa bi bilo no, da ko že vidite same pripombe, tudi kolegi in kolegi so delali pohvali. Dajte zgodbo gore na tisto. Hvala. Kot, če ste prav slišali, niso bile same pripombe, so bile tudi pohvale. Prvi del ste ga preslišal, no in očitno, da potem bova oba morala na tečaj, jezika, zato ker tudi vi ste rekel, da Ljubljana je občina v umeri invalidov in zdaj to ni v skladu s tem, kar je gospa Svetlica preumenila. Tako da, da lahko se poučimo tudi o tem, slovenščina gotovo je potrebna. No in glede neprofitnih stanovanj, verjamem, da nekaj jih je, da pa niso vsa in niso v masi, zelo super za teh 11, če so tako prilagojena, in vam povem, mnogo pa je tistih, ki so prišli v stanovanja brez kakršnekoli prilagoditve. In še to, da občina po meri invalidov, pomembno je, da je to prestolnica po meri invalidov, glede na to, da je to rehabilitacijska centra. Pozdrav sem prisotnim, hvala za župan. Začel bi z enim dodatkom, kar se tiče obravnave samega grafiva. S
samo gledivo je bilo obravnavno strani vseh nevladnih organizacij iz podmetnega področja, kar je bilo kakršen koli pripomci pri upoštevanju rezultatov. Se pravi, kar se tega tiče, je gledivo sprejeno. Kar se tiče strokovne javnosti in tudi uporabnikov, obstajajo v mestnem občini svet za odpravljanje prvih in komunikacijskih ovir, ker smo prav tako obravnavali potrebno gradivo in je prav tako sprejeno. Ob tem bi pohvalil župana in mestno upravo in podžupane, ki upoštevajo prav vsako pobudo, ki pride do njih in tudi mestno upravo redno rešuje vse pobude, brez izjeme. Potem, kar se tiče kotov in spustov, glede klančin. Jaz dnevno dobivam od uporabnikov na mail pripombe in drugo 14 dni oziroma že 3 tedne vsake takve pripombe rečim. Zato vam predlagam, gospa svetnica, če ste tukaj pripravljeni pomagati, pa pošljete te pobude na mestno upravo, sem pripričan, da vam bojo z veseljem pomagati oziroma da bojo urediti te stvari. Kar se tiče neprofitnih stanovanj, jaz sem prepričan, da so prav vsak stanovanja zavedena stresna in v primeru kakšnih koli pripomb je bilo prav tako tudi uvedeno samim prosilcem in s te strani tudi ne vidim kakšnega problema, kakor koli. Kar se pa tiče županovega znanja slovenščine in občina pomeni invalidov, je to pač termin, ki ga uporablja organizacija, ki podeljuje samo listino in tukaj se pač ni mogo drugače izraziti. Sem pa prepričan, da uporablja drugače tudi drugo predmovanje. Drugo zajedno se pa. Hvala lepa, ste vso dobri. Jaz predlagam, da to tematiko in poročilo obravnava tudi odbora prostora, kako je organizem, se večina diskusije gre okrog takih stvari, ki se tičejo urbanizma, prostora, arhitekture. Torej zdaj tega poročila nimamo, ampak najbrž zatoča, pa tudi naknadno lahko ta odbor to obravnava in da svoje mnenje, oziroma tudi kaj na tem dela. Hvala lepa. Izvolite, gospodin Dorfer, sprava, gospod Kadek, sprava. Sam to bom pojasnil, kako v poslovniku se lahko vsak odbor za vsako gradivo sklicuje, da je zainteresiran, da samo pregleda z sklicom mobilna na dnevnem redu. Zato je to stvar odbora in rabo pri posebni odbor obstavljen, kaj ne obravnava in kaj ne, se se avtonomni. Matični delo pa je tisto, ki to potem obravnava, ki ne pa poče. Gospod Kadek, sprava. Hvala za besedo. Tole bi jaz zdaj rekel, da ob tem gradivu sem še bolj prepričan, da je bilo prav, ko sem na začetku mandata od tega prejšnjega predlagal gospod župan, da ustanovimo delovno telo, bodi si mestnega sveta, bodi si pa vse pri vas svet za vprašanja invalidov, da sem nekako dobil odgovor, da imamo itak že svet za odpravo arhitekturnih in komunikacijskih ovir. Mislim pa, da me to gradivo prepričuje, da je prav ta svet, pa tudi oddelek, da prav presegel to ozkost in da je tudi svet že s koordinacijo, ki je nekaj in pomenil, o pripravi in debati o tem gradivu, pravzaprav upravlja že širšo funkcijo, zato ne bo odveč, če bi še enkrat ponovno tisti moj predlog in bi še prijetno bi se upal stati za njim, da je da sem imel nekaj prav pri tem. Vesel sem tudi, da je tele pripravljen tako obširno, ko bom rekel, dosti točno informacijo celotne problematike, vprašanja invalidov, ne samo gibajoče obiranih, ampak tudi drugih, in da Ljubljana na tem, kar dobro dela. Predvsem ta je zveza delovnih invalidov, ki je podelila listino občina pomeri invalidov pri stolnici, je globoko pogledala ne samo papirje, pač pa tudi dejansko, kaj je bilo storjeno v Ljubljani. In v prejšnjih letih je bil dejansko narejen velik korak. Morda bi bilo nekaj napak, nisem bilo to prej pri dnevnem redu komplicirati, kako bi lahko v dve točki združili, da z naslednjo, ko govorimo
naloga, ki jih bomo še upravili in ki so začrtane in lahko vidimo, da pravzaprav, da bom rekel za nazaj, je predvsem v javnih zavodih, javnih podjetjih, pa tam, kjer ima lahko referenca mesta Ljubljana, bo pravzaprav dosti na njega. Ne samo klančine, pa bom rekel, nabava te avtobusov, ki se lahko znižujejo, tudi za, bom rekel, dušne, tudi za ostale, predvsem za bivajoče obirane, je tak korak dobro. Je pa seveda vedno neko volko nebena spravlja, da bomo bi boljša, da bo vse narejeno, jaz sem s tem seveda nekako strinjam in bi bil zelo vesel, da bo Ljubljana, če bo vsaj zadeva po naslednjih točkih na tisto predvod zapisano ne samo po športnih in kulturnih objektih, predvsem na področju podjetij, ki so odkrivo hodno, da res vse ostalo uresničeno. Veliko je žal, kot rečeno, predvsem mislim, da pri tej zadevi kapo dole pa zahvala kolegu Rinku, njegovemu timu, delovnemu telesu, ter tudi vse to, kar nam pravijo, tudi iz invalidskih društvenih organizacij. Jaz dejansko stalno v stiku z njimi predstavlja neko res med mestom, celo med upravo, pa med tistimi, ki so za to zadolženi. Plača dobivajo, ne bom, da sem svetnik, da je tudi dela materijsko in poslovoljno. In seveda tudi ekipi, ki te svetu potrebujejo. Gospod Gorenšek, kaj je razprava in tega? Ne znam, če bodo komplicirati samo več, gospod Kadir, bude to je mi. Mnogo da se gospod Kadir, prej se bilo razprava, da je komplicirati samo več, gospod, ljudi se je kao prekrava leta, tudi govorimo o podločilju, ne pa o tvoju, ki stvar, kaj je že bilo. Zaključujem razpravo, ugotavljam na zločnost po tej točki. 30, glasujemo o sklepu, ne si sklep, mestna občina Ljubljana skrajno občila za leto 2010 do razločevanja za svega načrta v razločevanju in razločevanju znakih možnosti vse mobilnosti mesta občina Ljubljana za obdobje 2008-2010. Prosim za vaš čas. Torej se zdaj še pozdrav, hvala lepa za prijavnost. Prehajamo na točko 7, predlog za svega načrta Ljubljana občina pomeni valido za obdobje od 2012-2012, predel se 30-37, podpisu prije poročilo in dodatek poročilu pristojnega odbora za zdravstvo, samo vas, dodatno sklepno poslovanje sklepno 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 listine občina pomerih invalidov sistematično nadaljujemo z odpravljanjem zgodije. Celotna mestna obrava javnih zdravstvenih in naše javne podjetja bodo še naprej zahtevala, da bo odpravljenih čim več ovir na področjih, ki so v naši pristojnosti. Tako je pred vami dokument, ki navaja cilje in ukrepe za zagotavljanje enakih možnosti vseh z oviranostmi za leti 2011. 2012. Hvala lepa. Hvala lepa. Prosim za odgovorišno središče odbora, da je tudi uredno policijskega sprejel svoj raz. To je tega, da je sprejel še sklep plenarne komisije, da se odloči za drženje poročil in svojnosti in sreče objeljnosti. Predlagamo, da mesta občine Ljubljana pristopi k oblikovanju načrta za strukturne aktivnosti za obratno zasebno identiteto. Je več stanovanjske, več ne se bo ne piše. Vas ne se predstavlja se vas. Hvala lepa, gospod Cipar. Hvala. In razbratil sem. Hvala se bo zlučiti, zvolite. Hvala lepa. Razpravljala bi v glavnem o tem drugem sklepu. Za začetek pa naj povem, da je bilo pred nami kvalitetno gradivo in da seveda na tak način je potem tudi razprava kvalitetno sklepno odboru je bil soglasen. Glede drugega sklepa odbora pa takole. Oviranost
pri več nadstropnih, več stanovanjskih zgradbah, ki jih je v Ljubljani veliko, je oviranost večje populacije, tako invalidov kot starejših kroničnih bolnikov, pa tudi staršev z malimi otroci. V letih tam verjetno po drugi svetovni vojni, tu so se soseske gradile te bloki, se je do 4. oziroma 5. nadstropja gradilo brez dvigal. In seveda, generacije, ki živijo v teh blokih, starijo, so starejše, so stari in seveda tudi bolni in tudi mlajše družine z otroci. Zdaj, stališče je tako, če Ljubljana z akcijo, z programom Ljubljana moje mesto skrbi za lupine, tako rekoč, se pravi za fasade zgradbe, za to, da zgradbe izgledajo, mesto izgleda lepo in lično, in je tudi subvencioniranje teh del možno med 25% in 50%, če se ne motim, ne glede na lastništvo. Potem se mi zdi, da bi bilo smiselno tudi ta projekt pelati na ta način, da se ob tem, da se skrbi za lep izgled mesta, skrbi tudi za to, da imajo ljudje boljši dostop. Finančni del, ki bi šel lahko v to sofinanciranje, možno je tudi sofinanciranje iz izdelave dokumentacije, mislim, da bi bil zelo hitro vrnjen takrat, ko bi marsikateri strošek, ki ga ima občina s tistimi, ki ne morejo več živeti v več nadstrop, v višjih nadstropih, ker so ostareli ali premalo druge ovire. In seveda slej ko prej je tudi to lahko problem družbe oziroma socialnega varstva, da bi s tem naredili ne samo to, da bi bilo življenje tem ljudem prijaznejše, da bi lahko dalj časa bili v teh stanovanjih, ampak tudi, da bi morda na drugi strani znižali neke stroške, ki jih sicer imamo na področju socialnega varstva. Akcijski načrt je za leti 11 in 12. To se pravi, da je le za pričakovati, da bo v letu 12 neka inicijalna aktivnost v tej smeri in upam, seveda, in to pa verjamem, da bo tudi danes ta sklep sprejet, tako kot je bil sprejet na odboru za zdravstvo. Hvala lepa. Verjetno, pogrešam en ukrep, jaz sicer mislim, da ga bolj izvaja v vsaj določeni meri. Tukaj gre tudi za financiranje prilagojene opreme. To so mize, klopi, pa tudi določene računalniške tipkovnice. Prilagojene tipkovnice so otroke, ki so integrirani, so vizualno ovirani in brez ekspresije govora. Take tipkovnice so drage. Verjetno bi odreja to dopolniti, sem pa pripričana, da se to že izvaja, ne? Nima zapisano. Dela se že tudi dvigalne v šolah, tam je bom tako delo. Ne, glede, jaz govorim o zniženih, zvišenih, posebej oblikovanih, mizarsko oblikovanih, in stolih, in mizah, in pa tudi pri pomočkih. Ne, da se izvaja že, to je tudi dvigalne, da se izvaja tudi v šolah, tako. Da, pa ukrep pa ni zapisan, ne? Treba bi dopolniti, ne, verjetno, če se izvaja, fajn zapisan. Hvala lepa. Zelo spodobno načrt za najprej, predlagam pa, tudi če je, seveda je, se odbori avtonomni, ampak dajem pobudo svetniškega kluba, ki se je nujno odbor za prostor vključil v tole, da tudi spremljam, da ne vem, ali je vključena, ni, to je vprašanje, ker gre za vrsto posegov in pobud, ki so povezani s prostorom, arhitekturo, urbanizmom in tako naprej. Je primer recimo rešitve, morda tudi za ta primer, je v Trubarjevi hiši nad Striparjevi, tudi v bližini, kjer je zadaj na dvorišču eno hidravlično dvigalo recimo postavljeno. Ne? To je
ta stroka bi morala tudi posežiti zraven in ne samo tistemu odboru, ki nekako zahteva rešitve, ampak ne jih ta odbor pa tudi ponudi odbor za prostor. Hvala. Zaključujem razpravo, hvala Hvala lepa za besedo, gospod Župan. Morda sem prej pomislim, da malo odvigam, ampak tule pred tem akcijskem načrtu no, se mi resnično zdi, da na območju Linhartove ceste, kjer ima sedež društva Skofikov, kjer ima sedež invalidsko podjetje za poslovanje invalidi voli, kjer so terapevtski prostori za najtežje ovirane mišično obolele ljudi, je premalo za kjerni mest za invalide, pa bom rekel, parkirnike take, kad sami pridajo, ampak jih v bistvu tja s kombi izvozijo, potem ti kombi resnično ne more ljudje kot uvira cesto in stojijo na cesti, ki bi bilo pa možno po moje skromni sodbi, vendar le na račun dveh ali dveh navadnih parkirnih mest, ki tam se itak ne počuje, znači je vse zastojno, to cono razširil, to je pri Blagi Laguni in pa in tudi cesti. Samo to bi bomo to vedeli, ne? Ko se posluje zmišljati svoj razprav. Samo nam priporočilo, tukaj je dva, tri točka, zagotavljanje prilagoditev in oznak v prometu, ukrep, nižanje vodnikov in izvedbe plančin na javnih prometnih površinah, skladu z obutvim s terena, ter pobuda občanov, občanskih četrtnih skupnosti, tudi da dajem zdaj jaz pobudo kot občan, ne, ker očitno nismo vredi pobude ujeti mestni svet, tudi v statusu mestnega svetnika, da se znižajo vodniki. Na eni investiciji smo jo naredili in sicer je to pločnik od Rdeče hiše do Ambrožnega trga, da se znižajo vodniki, da bi lahko invalidski vozički prišli na pločnik in da bi se naprej peljali in da se seveda omogoči tudi prometni profil za te vozičke, pri čemer to pomeni, da bojo morali biti odstranjeni v količki, ne pa oprostite se, kaj tako da bo reka. Hvala lepa. Hvala lepa. Še pa prosim. Zaključujemo za gospod Sašo Rink. Pozdrav še enkrat. Bom kar odpril razprave. Kar se tiče same predloga za arhitektonsko gradivo obravnavo odbora za urejanje prostora, mi smo opravili že pri svoje redne dejavnosti prišli v vse oblike predmetnega urejanja in hkrati s tem tudi vse prostorske načrte in akte, ki jih obravnavo odbora za urejanje prostora, polaga pozornosti na to stvar. V tem smislu jaz ne vidim rešnjega posebnega smisla v tej pobudi, ker se tiče parkirnih prostorov in ostalih pobud v vaši odhod izviše, to je smisla, da bo, kako sem jih prej v mestno prave, da se jedan postrukni razom, oziroma se bo na podlagi sledih predlogov, kako tudi na odvore predlogov. Replika. Zdravljajte, da se razmišljite. Hvala lepa, da se oglašate v njenu mestno prave. Upam, da poznate tudi te, še predpisem, da veste, da je zelo razmišljiva, ne, tak sem jaz dal. Ne, on se bo vozil po nekih odgovor je bilo zbrinjeno, ki žalost. Gospod, jaz bi že sem preč rekel, da predlagate mi smo vprašanje. To je pa jaz se kar sem vzeti. To je pa to sem. Hvala lepa. Počujem razpravo, ugotavljam izočnost. Rezultat na izočnosti je lepih vsega. Glasovanje poteklo, ko je bilo uspeha. Mestni svet mestov Ljubljana sprejem predlog, da se je načrt Ljubljana v občini pomen invalidov za obdobje od 2011 do 2012. Kdo se za glas? 8, 10, 7, 6, 5. Ponovite v obstri. Ponavljamo glasovanje, lahko prosim še enkrat za glas. Kaj je tipka, ne delujete? 8, 10, 7, 6, 5. Hvala lepa. A še da bi... Ne, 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 ne
sprejem odbora za zdravje, so želje poboljšati postopek oseb z ovirnostmi in invalidi starejše od 20 zdravstv, vse na vas predlaga mesta občine Ljubljana pristopi in oblikovanja še da spodbuja na pince do zdravja osebnih dvigal, več travanske, več nas protestnava. Prosim, da možda se. 37 za, tiče proti, hvala lepa. Prehajamo na točko 8. Njenega reda dodaje poročilo o razrečevanju stanovanjske programe mesta občine Ljubljana za leto 2020, do B je poročilo javna stanovanjska sklada mesta občine Ljubljana za leto 2020, sredilo ste prejeli, prej ste poročili pristojnega odbora, ker sta točki vsebinsko povezani, predlaga, da se uvodno razložitve dodajo skupaj za obe točki in obravnavo glasovanja za vsako točko posebej. Prosim, gospod Žohiler, za uvodno razložitev. Hvala lepa za besedo, spoštovani gospod župan, podžupani, podžupani, mestne svetnice, mestne svetniki. Poročili sta pravzaprav o tem, kar je bilo že storjenega in ste zaradi tega morda manj zanimivi, kot pa program, ki smo ga obravnavali na predhodni seji, ker na tega ne bomo več vplivati. Pri poročilu o uresničevanju stanovanjskega programa za preteklo leto bi poudarila to, da smo bili pri uresničevanju cilja 500 stanovanjske ponudbe uspešni. Prav tako smo uspešni pri zagotavljanju letnih potreb po neprofitnih dnevnih stanovanjih. Žal pa seveda ne moremo pokriti tistega primanjkljaja, ki se je nabiral leta in leta, predvsem, da se moramo pokriti sami poslušajna skupnost, da bi tu potrebovali tudi pomoč države in prijetno odločitev v evropske programe. To, kar je pozitivno za stanovanjsko oskrbo, je tudi sprejem dolgoročnega plana v preteklem letu, ki je omogočil nove možnosti gradnje stanovanjskih objektov, kar bo prav gotovo vplivalo tudi na boljšo ponudbo in na dostopnejše cene stanovanj. Pri letnem poročilu javnega stanovanjskega sklada bi dodala, da je hkrati priloženo tudi mnenje zunanje revizijske hiše in nadzornega sveta, da je bilo poslovanje v preteklem letu pozitivno. Morda še dobra novica, tudi zunanji revizori so podali neke vrste strah, kaj bo stanovali v Celovških dvorih. Z veseljem lahko povem, da je rok, ko bi stečajni upravitelj lahko predlagal odstop od pogodb, že potekal in da je tudi stečajni upravitelj javno izjavil, da teh odstopov ne bo, torej ni na kakršne nevarnosti za naše najemnice in najemnike, da bi se morali izvedeti na nas. Bravo, čestitke. Hvala se, gospod Brezovar Papež, tako da stališče odbora do dve točki. Odbor je ravnal v dve točki in da ga sprejel, podprl in zato predlagam nekomu svetu v sprejem. Hvala lepa. Vse po cifr? Ni. Po točko A vtira na spravo zvodi. Gospod Kranc. Hvala za besedo. Imam nekaj vprašanj, ki imam mogoče ključno pobudo. Gradivo je lahko pripravljeno, sedaj, ker imam premalo podatkov, imam lahko tudi premalo vprašanj, da nekaj sem jih vsem utrdil. V točko 2.4 zagotavljanje stanovanjske preskrbe za starostnike. Imam vprašanje, tukaj piše, da zasebni partner je začel gradnjo oskrbovanih stanovanj in tako naprej. Me zanima, kako je bil izbran zasebnik, da je to upravljen javni razpis, kakšne so predsednitve in količne vedno zemljišč, ki se jim odpoveduje javni stanovanjski sklad, ter kakšne je vrednost stanovanjskih parkirišč. Potem v naslednji alineji še potekali so dogovori in iskanje financiranja izgradnje okoli 60 oskrbovanih stanovanj, pa bi tudi tukaj vprašal, na kakšni podlagi so potekali pogovori, namreč, če gre za zasebnike, potem mora vsako sodelovanje mora oziroma njenih organov potekati na javen in transparenten način. Potem, pod točko,
mislim, 5.1.5 obravnava projekt Polje 2, kjer je opisano tudi, so opisane tudi težave, da je gradno objeti bo skupaj za predlog likvidnostne težave, komitet mislim, da je tudi že v stečaj, in da se je ta pogodba odpovedana in se sedaj skladno z zakonom javnih naročnih poteka sklepanje pogodb z drugimi izvajalci. Zdaj tako, do mene je prišla informacija, da pri teh javnih, torej pri razpisu za inštalacijska dela, da je bil nekoliko favoriziran ne izvajalca, ampak ljudje od tistega izvajalca, ki je med tem šel tudi v stečaj, ne so pa po drugo streho, namreč, da so lahko dopolnjevali ponudbo, kar ni nič v nasprotju zakonu javnih naročilih, vendar so potem, ko so bile ponudbe odprte in cene znane, so se pa šele začela pogajanja, torej ko so bili že seznanjeni z drugimi cenami, to pa seveda ni več v skladu z zakonom. Ne? Tako da tukaj bi mogoče bilo samo vprašanje, bi prosil za komentar tega dvajanja. Potem pod točko 5.6 zagotavljanje neprofitnih stanovanj po modelu javno-zasebnega partnerstva ste naročili izdelavo razvojnega projekta pri ekonomski fakulteti, izdelava modela javno-zasebnega partnerstva. Tukaj imam predlog, da bi mogoče dali preveritev na Ministrstvo za finance, se njihovo mnenje nezavezujoče, lahko pa se potudi še kakšne izboljšave predlaganega modela, pa mogoče se izogne bolj kakšnim dilemam v kasnejših fazah. Potem imam pa samo še od točko 5.9.4, gre pa za, ne, imamo mest še tako, še za stanovanjsko, torej za paliativni center, hospic, ne okrog tiste tehnične težave, o kateri je v medijih pisalo, ker to se pač dogaja, vendar pa zadnji stavek v poročilu, ko piše, žal kljub vsem predhodnim obljubam ministrstvi za zdravje in za delo, družino socialne zadeve, niste zagotovili sredstev za izvajanje dejavnosti v tem objektu, je pa to nekako, se mi zdi, prevečkrat prisotno, da se projekti planirajo in izvajajo na podlagi nekih neformalnih dogovorov, mogoče nekih obljub, ker jaz bi vsem pričakoval tudi takem primeru investicijski program, kjer bi pisalo, kakšni bodo stroški, kakšni bodo potem tudi stroški obratovanja in kakšni bodo prihodki. Se pravi, predstavljam si, da bi bila neka trdna zaveza, pisna zaveza, pogodba najboljš s tistimi, ki bodo zagotavljali obratovanje tega centra. Seveda pa podpiram obratovanje tega centra. In še zadnja stvar, moja, je pa tele umetniški ateljeji. Tukaj se mi pravi samo postavljam vprašanje, če je to res poslanstvo javnega stanovanjskega sklada, izgradnje in vzditi umetniških ateljejev, in če bi tukaj zdaj za racionalno porabo sredstev, pa kakšni so rezultati za, recimo, cost-benefit analize izvoditi, ko je občano ljubljane. Hvala. Še bi vas pravi, gospodo Vid, okay. Ob tem bom se dal do vlada v dol zame fizika in vzor. Je to 20 let za nami, ampak če bi kakšno stvar lahko v teh dveh s tem poročil za naprej, bi jaz omenil intervju gospe Hedlerjeve v današnjem delu, jaz ga nisem celotno prebral, najbolj všeč, mislim si pa zapomnil tisti del, kjer piše, da je treba dejansko zdaj pustiti trgu, da zniža nepremičnine in v nobenem primeru ne smemo pomagati nepremičninarjem, da bodo obdržali cene. Sam to hvala. Zanima me, komu so predvsem namenjena neprofitna najemna stanovanja, oziroma ali ste v teh stanovanjih, ki so namenjene drugim tudi umetnikom, ker je tvarno, ste razmišljali tudi o neprofitnih najemnih stanovanjih za vrhunske znanstvenike, mogoče tudi znanstvenike, profesorje, gostujoče profesorje, ki bi predavali na naših fakultetah, oziroma delali na naših inštitutih. Hvala, gospa Marta Zukovič. Hvala.
pač poročilo je narejeno na 31.12.2010. Podatek, ki ga je mogoče zanimivo slišati, je ta, da je razpisano število stanovanj v letu 2010 neprofitnih bilo 450. Kakšno je stanje danes in predvsem, koliko teh stanovanj je bilo izvedenih in prilagojenih invalidom in osebam z omejenimi zmožnostmi. Hvala. Hvala lepa. Zaključujem razpravo in dajem besedo že Hebert, da bo dal odgovore na zastavljena vprašanja. Glede javno-zasebnega partnerstva v Murglah, gre za to, da na območju, kjer je možno zgraditi samo en objekt, so bile parcele v lasti zasebnika in v lasti javnega stanovanjskega sklada. Ta zemljišča so bila ocenjena, enako je bila, je bil ocenjen projekt oziroma vrednost bodočih stanovanj in je šlo za vložitev zemlje za pridobitev 12 stanovanj. Konkretne številke lahko predložimo naknadno. V Šiški so potekali dogovori z nepremičninskim skladom pokojninskega in invalidskega zavarovanja, ki je sicer DOO, vendar gre za tako rekoč državno oziroma sklad pokojninskega in invalidskega zavarovanja, to se pravi posebej javnega prava, zato smo se dogovarjali neposredno, žal do dogovora nismo prišli. V polju pri izbiri izvajalcev za posamezne sklope ni šlo za nobeno privilegiranje katerega koli od ponudnikov, kajti vnaprej je bilo napovedano, da bodo potekala pogajanja in sicer o edinem elementu, to se pravi ceni in to je bilo tudi izvedeno med tistimi, katerih ponudbe so bile glede na predmet ustrezne in primerne. Za preveritev tega modela, ki nam ga je izdelala ekonomska fakulteta, hvala za pobudo, bomo tudi to verjetno upoštevali. Kar se tiče hiše Hospic, so bile pisne izjave mnogih ministrov, kajti to je projekt, ki je trajal več kot 6 let, dokler je bil prišlo do realizacije, ker v Sloveniji še ni nobene delujoče hiše Hospic, je bilo dogovorjeno, da naj bi šlo tu za pilotni projekt, na osnovi katerega bi se potem izdelali standardi za celotno Slovenijo. Žal, potem tudi zaradi menjave ministrov na obeh razvojih, se je na te tudi pisne zaveze pozabilo. Umetniški ateljeji ne gre za umetniške ateljeje, temveč gre za bivalne ateljeje umetnikov, to se pravi za prostore, v katerih umetniki živijo in delajo, kar smo izvedli tudi v sodelovanju z oddelkom za kulturo in je bil prispevek tudi potem, ko so postopki denacionalizacije mestne občine Ljubljana oduzeli veliko ateljejev, v katerih so umetniki ustvarjali. Hvala gospodu Oberinu za oceno intervjuja. Gospe Špinar je bil povzvaljam, da je predpisano z zakonom, ustanovanskim zakonom in tudi na njegovi podlagi izdanih pravilnikom, komu so namenjena neprofitna najemna stanovanja. Kriterijev je več, pogojev je tudi več, tako da v tem kratkem času žal ne morem vsega tega razložiti. Kar pa se tiče zadnjega razpisa, to je 14. javni razpis za dodelitev stanovanj. Ta razpis še vedno poteka in predvidenih stanovanj za dodelitev je še vedno 450, kaj toliko jih bomo uspeli zagotoviti za tiste, ki bodo na razpisu uspeli. Žal pa je to velik korak med skoraj 4000 vlogami, ki so prišle na razpis. Hvala.
Hvala lepa, sam še dodatek za vprašanje Šiške, ne bi se skrada, imamo še 50 sekund. Oni so hodili, da je nam zemljišče brez praktičnega mesta. Naš predlog je bil, da zemljišče vložimo v to enoto in da mi svojo pravico, ki imamo, podelimo v razvrstanju zgledu po koncu Ljubljana. Naš interes je, da smo tam sovlastniki, da imamo, da to je dan izmenjeno prednost pri določenem dokumentu. In ker se mi, na primer, sada ste izdelili, bomo pač tudi da dobi potrebne za svoj zemljo, smo se pač odločili, da bo šli tam v razpis tega zemljišča na svojo partnerstvo. Hvala, ne morate reči. Jaz nisem dobila odgovora. Nisem dobila odgovora, koliko stanovanj je prilagojenih za invalide. Koliko? Od 450. Pri vseh novogradnjah je 10% vseh stanovanj prilagojenih za tiste, ki so vezani na uporabo invalidskega vozička, določen odstotek stanovanj pa tudi za gluhe in slepe. Tako da je zadovoljevanje potreb ljudmi z oviranostmi veliko, veliko boljše, kot pa tistih drugih prosilcev za nevolitna zajednika stanovanja. Hvala lepa. Ugotavljam, da se na zočnost v celotni točki. Daj pa vsak podajte predlog. Predlog je to, da se odgovori na vprašanje, če se nekaj vpraša. Samo z ja, pa ne, samo z enim stavkom je treba odgovarjati. Ne, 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 v principu, na vprašanje lahko pisno govorimo, ne boste ga dobili, ko je dano možno v slovni točki. Lepo prosim. 31. In da se imamo sklepu. Mestni svet, mestne oči Ljubljana, sprejem poročilo o izločevanju za vas, kako je mesto Ljubljana, leto 2010. Prosim za vaš glas. 36. še proti. Prekajamo na spravo leto in poročilo Ljubljana, za vas, kako je mesto Ljubljana, leto 2010. Mi razpravljamo, zaključujem, prehajamo na glasovanje. Predlog sklepa, mestni svet mesta Ljubljana sprejme leto poročilo javnega zdravstvenega sklada mesta Ljubljana za leto 2020, ki ga na prvi svet javnega zdravstvenega sklada mesta Ljubljana za leto 2020. Prosim za vaš glas. Čakam še gospoda Gorenčka, da pride za vas in za vas. 36 dani še proti, hvala lepa. In glasujemo o drugem predlogu sklepa. Presežek prihodkov nad odhodki za upravna sredstva mesta občine Ljubljana v letu 2020 v višini 215.375 evrov za svoj konto. Presežek prihodkov nad odhodki in bolj. Prosim za vaš glas. 36 dani še proti. In prehajamo na tretji predlog sklepa. Presežek prihodkov nad odhodki iz namenskega premoženja v letu 2020 v višini 202.566 evrov se razporedi na konto presežek prihodkov javnega zdravstvenega sklada mesta občine Ljubljana. Prosim za glas. 33 zadnji še proti, hvala lepa, vse so glasno. Prehajamo na deveto točko dnevnega reda iz razreda A pa B. Još da se rok poslušaš, ne se boš tu poslušaš, kar te ostaci, ne boš nič vodila. Podajem predlog sklepa za edino uspešnost direktor javnega stanovanjskega sklada mesta Ljubljana za leto 2020 in kot dve predlog sklepa za edino uspešnost direktor javnega stanovanjskega sklada mesta občine Ljubljana za obdobje 1. maj 2012 iz naslova povečanja obsega dela. Jaz sem resan predlagal, da nisem se prisilil tudi na plače, ki se torej zasluži. Gradivo ste prijeli, kot prijeli ste poročilo pristojnega odbora za lansko politiko, ker za to, što so mesto povezani, predlagam na zavodno podružitev podajo skupaj za obe točki, obravnavanje, glasovanje, pa bo vsaka predlog sklepa posebej. Prosim gospod Mijovec Ružanc, vodil se njih, da se prošla na delu, da podalo bomo držite za ovaj ključ. Lepo pozdravljam vsi skupaj, spoštovani župani, podžupani, podžupani, svetniki, svetnici, svetnice. Direktor javne sklade se v skladu za zakonodajo sprašuje, da če je delovna uspešnost enkrat letna, podanje posameznika poročila, in sicer uspešnost tega vreda. Glede na merila, določena v politiko merilih za dodavljanje delovne uspešnosti direktorja z področja okolja in prostora, je naša direktorica gospa Hegar dosegla 80% vrednotenja delovne uspešnosti direktorja 2010. Slednja
da se zaradi zakona o interventnih ukrepih ne izplača, se bojo na podlagi številk, ki smo jih preomenila, oceni za leto 2010 z ocenami. V skladu s tem predlagamo mestnemu svetu mesta Občina Ljubljana, da sprejme sklep o oceni delovne uspešnosti direktorice javnega stanovanjskega sklada mesta Občina Ljubljana za leto 2010. Po dodelitvi dela plače za delovno uspešnost in znova povečanega obsega dela odloča dan pristojnih imenovanj, torej mestnice in mestne občine Ljubljana. Glede na gospodarsko situacijo je zadnje mesto veliko več aktivnosti povezanih z reševanjem nekaterih glavnih projektov javnega stanovanjskega sklada mestne občine Ljubljana. V skladu s slednjim predlagamo, da se direktorici izplača povečan obseg dela za april in maj v obsegu 10%, kot je odgovorjeno. Hvala lepa. Prosim, gospod Brezar Papež za sličen odbor za dve točke. Odbor za stanovanjsko je pač upravljalo obe in seveda oba predloga sklepa tudi potrdil in daje v predlog sprejema mestnemu svetu. Hvala lepa. Gospod Cipar. Ni. Podpira zgal točki A. Ni razprave. Rezultatna zaočnosti 32 glasovanja pritekov predlogu sklepa mestni svet mesta Občine Ljubljana sprejme predlog sklepa o oceni delovne uspešnosti direktorice javnega stanovanjskega sklada mesta Občine Ljubljana za leto 2010. Prosim za glas, odgovor za vlado za predlog sklepa za leto 2010. Tam zdi se zadnji čas vozi čestitam in odpiram razpravo tudi dve. Mi zaključujemo, glasujemo o predlogu sklepa. Mestni svet mesta Občine Ljubljana sprejme predlog sklepa o delovni uspešnosti direktorice javnega stanovanjskega sklada mesta Občine Ljubljana za obdobje 1. maj 2011 in nastaja povečanje ocene. Prosim za vaš glas. Tam zdi se zadnji proti. Smatraj čestitame. Ko je v demokraciji? Hvala lepa, srečno. Deseta točka, predlog sklepa soglasno sklepa podanja sklepnih pogodb na mesto sklepa za potrebe zgradnje drugega odseka, ko je zvanem CSO cena na odseku, pa priključila CSO cena 2, ki se na prvi del se prijeli, ste bili poročili pristojno dogovor za finance. To se gospodarjeni, da podalo zdi se, kot da je bila cenitev narejena tako, da se stvar
izide. Potem, tukaj bi opozoril namreč na to, ko ste odstopili od razlastitve, kakri mogoče res vzrok več časa, bi se imamo lahko mogoče prejnoti, ne vem, ampak primer, ki ga je doživ Dars, pri poslovnici tem in so namest razlastitve izplačali odškodnino, ki je bil Kovačič, in je bil potem negativno mnenje odškodninskega sodišča, tako da ne samo pozarjam na to. Možda, hvala. Zaključujem razpravo o podal pavštinjo služenju. Ti je prvo šel, dajte, počačene. Odgovor na tudi vaše vprašanje je zelo dobro. Skupka kupujem po takvi cijeni, je vi sad prišli se delo, je subjekt. I da smo slišali, da je subjekt ta razlika. In če vam povem, ne, da za često na cijeni, ne, subjekt omre 2000 evro, to traja že 3 leta, da je dobro, je izpušče za zastrutve, ne, znamo tukaj sami, ki želimo več let. Ko se želimo DARS, sem to, da vam to še govorim, DARS je na tej strani, ki smo izpušali na pa. Vsa leta tam, če prešteje, še tudi nesveči mrtvih, ne, da je kot cena njim odločanje vprašanje, kaj je to, ne, da ne bi govoril. Ampak zakaj ne razprave? Zakaj ne razprave? Hvala.
na odseku od priključka ceste C2 do cestnega brda. Prosim za vrtras. Ja, pa drugo ga su izvolite, gospod Tekalčič. Hvala lepa. Zato je zbor 11, zato je to naša seja, ki je del APA
B, predlog sprememb dopolnitvenega načrta za najboljšega položajnega mesta v Ljubljani za leto 2012 in predlog dopolnitve letnega načrta za vlaganje tehničnega položajnega mesta v Ljubljani za leto 2012. Gradivo ste prijeli, prijeli ste tudi amandma župana in počutili smo vas za finance, ker so točki vsebinsko povezani, predlagam, da se uvod ljudje podajo skupaj za te točke in obravnavanje glasovanje, pa po vsakem drugem sklepa posebej, posebej stvorenih, da bo dobro. Kako se pravilno sprejme? Statut?
kjer bi seveda župan dobil tisto, kar mu gre po zakonu, če bi tako odločil. To pa je, da on sprejema kot splošna akta spremembe in dopolnitve načrta ravnanja z nepremičnim premoženjem mož pod vrednostjo 2 milijona, kajti ta številka je bila pri nas nekako dogovorjena. In spremembe in dopolnitve načrta ravnanja s premičnim premoženjem mož pod vrednostjo 2 milijona. To je nekaj, na čemer bi seveda župan lahko samostojno delo, nekaj, da bo vsak mesec sicer dobil spremembo proračuna, ker smo tudi že za novo sejo dobili, novo spremembo, ne smo dobili, da smo dobili spremembo proračuna. Tako da seveda, če se županu ne da iti v spremembo in dopolnitve statuta mesta občine Ljubljana, s čemer bi dobil pooblastila, pa tudi odgovornost, ker potem se mi ne bi prepirali tukaj ali tisto, ker sodi v ta načrt, je korektno ali ni korektno, ne? Ampak bi vi to odgovornost nosil sam, do 2 milijona. Ampak to očitno ni sprejeto, ta moja sugestija ni sprejeta, jaz sem pač mislil, da sem vam to možnost dal, tako kot je prav, ker pri pravnih poslih jasno sledici sem stojen in drugo sprosim, ampak odvisni. Ne, to ste sami, po televiziji ste povedali, no posrajate na tistem, kar ni prav, kar je po starem zakonu, kar je po statutu in tako dalje, tako naprej, na robe in drugače. Zdaj seveda, če pustimo ta postopek, jaz sem dal možnost, izbire, vi te izbire jemljate, seveda, kakšni bo se celo zdaj razmišljati, ne? Kakšni svetnici se boste smešili, ne? Da bom dal možnost, vi je pa ne vzamete. Kaj ti možnosti dajete, ki sam ne pade? Ampak zdaj pridem se pravi na razloge in cilje te oceni stanja in bom začel na koncu pri oceni finančnih in drugih doslednic sprejema akta. Oprostite, čemu moramo mi toliko kupiti kot prodati? Čemu? Čemu je, oprostite, ta načrt zbalansiran? In ker seveda mi kupujemo nekatere stvari, si izmišljujemo, ne? Oziroma, ker prodajamo nekatere stvari, si izmišljujemo, kaj bomo kupovali. In tako si izmišljujemo, da bomo kupili. Da bo dotiku 3 slepe ulice, široke 3 metre, od enega gospoda Florjančiča, ki je lastnik tega že, oprostite, od leta 1975, ker takrat sem bil svetovar za urbanizem občine Šiška, kjer smo legalizirali 180 črnih gradov. In zdaj mi kupujemo te ceste noter, ta čas, ko pa ne kupujemo ceste do tega pride, ki so resne ceste, mi kupujemo seveda vse te ceste, široke, če ne bi zakaj. Ko ne morete se zapeljati po njih, ko ne morete obrniti, ker ni vračanišče in tako dalje, tako naprej, ker se tam ne more gor, ni tako naprej. Prav, torej kupujemo nekaj, kar bi morali dobiti za stoj po zakonu, ne tako, kot je rekla načelnica, da bomo kupili, ne, ne. Na osnovi izjave volje, tako reče zakon. Ali pa na osnovi razlastitve, ne? Kaj ti? To je bilo jako dano. Pa gospod Fravljančič, ja, ni da ne bi te ceste prodal, oprostite, se on je prodal, se me tako podotika, da so zdaj tam zgrajene črne grade, se počas legalizirali, tako da prej smo mi kupali ceste v črne grade. Lepo vas, prosim. Ta čas ste pa poplavljali se črne gradite, ne da pa nič. Zapomnite si ta dvojna merija. Tudi kar se tiče črne grade, pa prejšnji to. In zdaj mi kupujemo to cesto na Vodotinu. Možda bi zdaj kupujemo tudi eno cesto Mišmanič. Zdaj to pa je skoli kakšne cesto. Zdaj mi so cesta, ki je gotovo, pa ni prodorljivo. Gib beton za sabo. In mi kupujemo od njega kaj? Cestišče, pločnico si pa oni, ugeodezirano tako, kako da je bilo. Ne? Skratka, kupujemo fardirano robo, ker ne more prodati nobenega stanovanja, seveda tam, kjer je zgradil, ne prodajajo roba, zaradi prodaje ceste.
nima izteka, tako po prostorskem načrtu kaže, da mora imeti iztek. Naprej, zakaj? Ker je zadnja hiša postavljena tako, da blokira iztek naprej. V naših prostorskih načrtih smo zdaj sprejeli v leto nazaj, da je ta cesta gre naprej. Zakaj kupujemo cesto, ki je zgrajena mimo naših vlastnih prostorskih načrtov? Ampak, do tja pa ne kupujemo. Kupujemo neki krkovi, da je gotovo, če je sklopno tako. In ker so si oni vzeli, seveda, ne, rekli bi, pločni krkem svoje parcele. Točno, ne. Ker pločniki so na rok tiše, parcela je pa metra pa prvo 2 metra. Noter, da mi kupujemo seveda štaklo, ki tudi na koncu koncov še dostojnega malo vračališče na koncu, tam, ker ne more biti. Seveda se delo skozi. To kupujemo. Zdaj, vse se, ne da še pol naprej povedati, kaj mi vse kupujemo. Zdaj bom pa povedati, kaj prodajamo. Mi prodajamo. Zdaj, kaj mi slišimo za gasilsko brigado? Ne? Nekaj, kjer bomo eno šestino solastniki. Z krajšnjo investicijsko družbo, zdravo, takoj, v soseščini. Tudi je že ta sistem vzpostavljen za gasilsko brigado. Tisti, ki je noc počel, ki je kupil tisto zemljo. Potem so bili naši plani narejeni, nam ponuja zemljo. Zemljo nam ponuja. Za gasilsko brigado verjetno po ogromnem denarju. Ampak, kaj mi dajemo krajšnji investicijsko? Dajemo lokacijo bivšega kompasa, kjer, oprostite, A ena trži zemljo in jo daje v najem avtobusnem podjetju C, ne vem, ko že je, tudi bi čas kompas, ta čas trži in do zemlje so vzravljeni tako A ena. Kjera je tista A ena, od katere ne zahtevamo najprej, da nam za 20 let nazaj dobiček na naši zemlji, da, a ena tista stiločka se poravnala na trgu republike, kjer pa oni ne vstočijo, zato, ker smo gledali kapelišče na lastnem trgu republike. To je ta a ena. Za 2,6 milijona za obrestni vred, tako se župan poravnala, v korist a ena se poravnala, še letna bomo prišli na trg republike, ta čas je pa. A ena 20 let držala našo zemljo, tudi pa seveda ni nobene izbalansiranosti. Kako je prišla? Krajšnja investicijska družba. In zakaj je kupila zemljo, ki je namenjena, seveda namenjena gasilski brigadi? Ko pa nekdo mora povedati. Zakaj je krajšnja investicijska družba ne držala zemljo? Za gasilsko brigado. In kdo je omogočil to špekulacijo, kdo je dal informacijo, kaj bo tam, kdo je povedal, kako bo ovo stvari bilo. Čas je potekel. Prosim, to. Gospod Dennendorfer, razprava. Res smo v tem zadnji družbi, da bomo dajali zraven računovce. Ko smo sprašali varnostne svetnike, vse seveda te priloge ne zanimajo, je pa to zelo drag postopek bi bil, da bi vsi svetniki vse te priloge dobili. Zato, če pogledate v tem gradivu podatna točka, je link na stran, kjer vsak svetnik, ki želi, lahko pridobi vso potrebno dokumentacijo. In na odboru za finance, gospa Kukovičeva, za vaši kolegi, vse te priloge imeli. Tako da lahko vi vprašate, če sami v zadnji, kako se ljudi pride, če vas tako zanima. Hvala lepa. Gospa Kukovič, kaj bi? Vseeno, to je to vrsta. Kaj bi mogo sem povedati, zdaj? Te priloge... Kukovič, lahko se samo meni tako vruči. Dajte se navati, da poslovnik kaj želite, ne morate govoriti v mjestu, kaj se dejavate.
kot replika. Samo rečem se. Hvala, kot replika. Torej, kljub temu linku bi jaz želela kot mestna svetnica imeti mapo kopijo in zemljiškoknjižni spise. Če je to, ne vem koliko drago, da je to nekaj, kar ne gre, jaz pa vem, da se brez tega ne da korektno delati. Hvala. Še do razpravi, gospodovin izvoltek. Da bomo pa tudi lahko kaj. Ne, pa se gospodovin izvoltek. Ja. Jaz sem vidno večkrat presenečen. Pravzaprav nisem presenečen v smislu spremljanja slovenske folklore, ki je preprodaja zemljišč. In če ne bomo mi tukaj obdavčeni tudi zaslužkov, ki so popolnoma nezasluženi, bo to še naprej trajalo. In tudi v mestu Ljubljana, ki je ogromno prostor, za take špekulante nepremičninarske, kot je Kranjska investicijska družba, potem je jasno, da bomo samo našo škodo delali. Če ne bi imel gospoda Jazbinška, bi si ga moral zmisliti. Ne vem, če je kdo tako podrobno obdelal take stvari, to je sicer njegov resor in njegovo znanje tukaj noter, ki bi ga moral posebej nagraditi. Nobena nadzorna, nobena druga naša ustanova ne gre v take podrobnosti, ki pa razkrivajo v bistvu tisto, kar običajen poprečen svetnik, do česar se poprečen svetnik ne more dokopati. Jaz mislim, da je to zelo nujno, da na ta način obravnavamo, da razkrijemo pravzaprav vse skupke, da smo vrgoč ovce, ki nas čez peljejo. S temi posli za podmizo. Tako da predlagamo, da se enostavno ta načrt, ki je zdaj predložen, umakne in da ga resnično predebatiramo v krogu odborov, se te nakupi in prodaje, ki je gospod Jazbinšek omenil, resnično niso nam počasno. Še do razpravi, ne zaključujem to razpravo in podajam tistih svojih 5 minut, ki vam dobro je postavljena vprašanja na dileme. Najprej zelo jasno, da smo mazal Kukovič, ne bo sem bil dofe, ker jih imate na linku, ki je nadrejno in si izvolite pogledati. Drugič, gospod Jazbinšek pravi, čemu moramo kupiti toliko, kot prodamo, bilo bi dobro, da pozna način, kako se nam spremljamo. To se je pa hvala dela, ja. Sem razmišljal, da sem zelo tih, ne. Če vam škode tisto pivo, se zvršte, ne. Bi moral vedeti, kako se zapročil. Ne, bi moral skuder, ne, bi moral podmijel. Svoje podmijelniki, gospod Jazbinšek je preko, če mu kupujemo cesto nekje v Žiški, ki je odleta 75, ko sem jaz bil svetovalcem, jaz do občine Žiška, cesta. Jaz odgovoril zelo preprosto. In odpre je cesta. Se razmišljam, da ne opravljamo varno zato, če to posim. In zdaj gremo na to, bom rekel zelo preprosto, kaj ti bomo brez vašo prenesti, to je to dobro. Je rekel dobro, zakaj kupujemo ti cesto preprosto, ker leta 75 niso to cesto odpak sveda, ki sam se želim do glas mesta obče Ljubljana, in ker ustavno so tiče določilo, da moramo vsako cesto lastniku vračiti. Ali pa dekak te grobo? Ali pa dekak te grobo? Ugotavljamo vzročnost po celotni točki.
Rezultat navzočnosti 33, glasovanje poteka po amandmaju župana. Po pravu je predloga strani dopolnitev letnega načrta pridobljene finančne vprašanje mesto Ljubljana za leto 2024 besedilo 4. odstavka 5.2 postavljeno za mrežo državne krajine občine. Prosim za vaš glas. 29 za, 5 proti, sprejeto in glasujemo o predlogu sklepa po točki A. Mestni svet, mesto Ljubljana, sprejem vedno sprememb in dopolnitev letnega načrta pridobljene finančne vprašanje mesto Ljubljana za leto 2024 skupaj s 5. amandmajem. Prosim za vaš glas. 8.2 za, 5 proti, sprejeto in odpiramo razpravo do točke B. Izvolite. Ni razprave, zaključujem. Glasovanje poteka po amandmaju župana Pana. Upravo je predlogom predvidite načela razpolaganja na sklep rešen preložen mesto Ljubljana za leto 2024 delo 4. odstavka 5. člena uredbe o stanju premoženja državne skupine občine. Prosim za glas. Obrazložitev. Pri amandmaju ali pa sklepu? Pri sklepu. Počakajte, da ne znam sklep. 30 za, 1 proti, sprejeto in sedaj prehajamo na glasovanje o sklepu in pred glasovanjem gospa Nazar Kukovič. Izvolite, veselje, dobro jutro. Hvala lepa. Glasovala bom proti tudi iz razloga, ker nimate pravice odrejati, da mestni svetniki ostajamo brez gradiva, ki ga zahtevamo. Hvala. Še kdo to razložitev? Ima smisla, ker gradiva to so vprašanje načina. Glasujemo o sklepu. Mestni svet mesta občine Ljubljana sprejme predlog dopolnitve letnega načrta razpolaganja na najprejše družbe mesta občine Ljubljana za leto 2012 skupaj s prejetim amandmajem. Prosim za vaš glas. 30 za, 4 proti, hvala sprejeto, s tem smo sklepali